Na naslednjem ovinku zavijte v tisto stran, s katero roko pišete. Preračunavam, idiot nepismen. Ampak da pa vašega župana prej zaprejo, ka našega Zokija, to pa nikaj. Če je življenje turnirov v šahu, sem jaz vsaj v polfinalu, ker vedno poberem vse kmete, ne? To je to, ko en v zvezi reče, tak bo, drugi pa reče, se sem tak mislo. Bolenke pravijo, ona pogoltne, pa če udaraš, bo itak rekla sosedi, oj Majda, se sem si zaslužila, veš, kaj si se pa hvala objemati. No, tako da po eni strani, če ne bi bilo celulita, kdo bi še pukal? Ne, gremo kupiti eno tubo ali pa dve kreme za hemoroide, ne? Ka, če je rit skup stisnel, pa še stegna. Pozdravljeni, moje ime je Lorella. In zadovoljna sem, da vam lahko predstavim nov, revolucionaren način spanja. Dormea. Daj moj pomagat! In pa sem zagrabila kozarca, kaj, tu džus, ja. A nisi rekel, da je džus? Meheno vodke sem do notor. Miška kaško kuhala. Temu dala, temu dala, temu... Da, te na kurbo od miške. Joj, ja se pravičujem, gospa. Ja sem gospodična, ne gospa. Aj sam pisati! Ne, se se hecam, se se hecam. Romi manjšina, prosim vas. Ampak morate vedeti, da cela moja družina je taka. Danes so tukaj in uspešno smo napolnili tržnico. Samo Tina, za taka Joška moš tudi kaj pojesti. In veste, kaj je najbolj grozno? Najbolj grozno je to, da več ali manj to vedno vse drži.